skupina Bališ in moški zbor Trta. Pa še na nogometno igrišče. Prvi gostje slovenskega atletskega kluba v novi sezoni so bili novinci, amaterji nogometnega kluba LASK iz Gornje Avstrije. Prominentni trener gostov Goleador preteklih dni, Toni Polster, ima zbrano ob sebi zelo mlado ekipo, ta pa je spravila SAK kar nekajkrat v hude težave. Za zmago ni zadostovalo ne enim, ne drugim, navijači pa so vsekakor videli izredno zanimivo srečanje. Vsakemu točka, trenerja Jagorič in Polster, sta vsak zase zadovoljna, tako močnih gostov pa SAK v belem ni pričakoval. Že v peti minuti izredna priložnost za LASK, novi vratar Ivo Müller pa je na mestu in dobi takoj na vrh novo delo in tudi to opravi dobro Ivo Müller. Domači imajo svojo prvo dobro priložnost šele v 20. minuti. Lepa kombinacija po desni strani, Triplat, Jolič, Samič, spet na desna stran, lep center, Grega Triplat pa zgreši. 22. minuta. LASK igra agresivno, hitro in učinkovito. Derdak spravi goste v vodstvo 0-1. To vodstvo pa drži le 4 minute. Na to je na vrsti spet slovenski atletski klub, kot izvaja Jolič, Murat Velju se zvije nad vse druge glave. Krasen gol, 1-1, Murat Velju, novi mož domačih. Spet neodločen rezultat in LASK v rdečih majicah ne popusti. In igra sveže in agresivno. In sreča za bele, Derdak pomeri prenatančno. LASK napada naprej. 61. minuta, Derdak, Tratnik in tu se sodnik moti. A odločitev obvelja, rdeči karton za Tratnika in 11 metrovka. Kelmendi se pripravi. Ostaja pa pri 1-1 polčas SAK samo še z 10 igralci. 55. minuta, po dolgem spet ena redkih dobrih akcij za SAK, Goran Jolič prva, druga je v mreži, vodstvo za domače, 2-1, Goran Jolič, zadetek in žoga je v mreži. Minut pred koncem. Savanne wartet alles auf den ersten Tropfen. Über Nacht wird die Serengeti zur saftig grünen Grasebene. Endlich Nahrung im Überfluss. Für 2 Millionen Gnus und ihre Jäger. Wunder der Serengeti, Dienstag 20.15 Uhr ORF 2. Ein wirklich alter Kollege. Ich bin der Serge. Und dies ist das Belastungsmaterial im Nuttenmörderfall von 1965. Neue Spur in die Vergangenheit. Mit 60er Jahre Filmstar hat die ausgeschaut. Mit Nikolas Ovčarek.